Zakaj sem tukaj? Ste mi bili povabljeni. Sej, zakaj ste me povabili? Zato, ker imate neki pojma na področju kognitivne znanosti in kot nas idiota razsvetlili. To pa tako direkt v jedo. Pravzaprav mi ta odgovor sploh ni všeč. Pardon. Ne, se ne počem. Nočem več polemizirati. Zakaj mi ni všeč? Zato, ker znanost kakšne razsvetljenske funkcije v glavnem nima. Ne zato, ker bi bila sama na tak način narejena, da ne bi mogla razsvetljevati, ampak zato, ker smo ljudje tako narejeni, da se ji upiramo. Da se ji upiramo, kar pomeni, da smo tako razcepljeni. Morda bi po eni strani še radi, da nam znanost kaj pove, ampak po drugi strani pa ne. Kaj ti, če že želimo, da nam kaj pove, želimo samo do meja lastnih fantazem, potem pa rečemo, da je pa dosti. Od tukaj naprej moče zdigati za tebe. In zato nima znanost praktično skoraj, hvala Bogu, ne čisto nič, ampak skoraj nobene moči, ker onkraj fantazme preprosto ne gre. Ne more. Ker je samo posameznik v vlogi, da bi kaj takega naredil, zapravi, da bi segal onkraj in potem dovolil znanosti, da ga razsvetljuje in tako dalje. Torej, pravilni odgovor na moje vprašanje bi bil, tukaj smo zato, ker smo prekoračili fantazme, kot bi rekel Lacan, in želimo, ja, od tukaj naprej smo se zgubili, ne vemo kam, ne, ampak do tja smo pa prišli. In to je, po mojem trdnem prepričanju, čeprav nimam res ravno prepričan, temeljni pogoj, da znanost sploh lahko kaj naredi in eden najbolj dramatičnih primerov, ki ponazarja to, o čem zdaj govorim, je znanost, ki se ukvarja z podnebnimi spremembami. Znanost, ki se ukvarja s podnebnimi spremembami, je v veliki meri popolnoma nemočna. Ker je trčila po določeni nujnosti, to lahko rečem, po določeni nujnosti, ki jo lahko analiziramo, lahko jo razumemo, torej to naravo te nujnosti lahko razumemo, je trčila ne samo ob fantazme posameznikov, ampak ob kolektivne fantazme. Kolektivne fantazme človeštva so, da hoče, da ljudje hočejo dobro živeti. Da hočejo, da jim je udobno, da hočejo, da je hladilnik poln, da hočejo dobrine, da hočejo poceni dobrine, da hočejo še več dobrin in tako dalje. Vsaj tisti, ki imajo dostop do njih. Ne, sej polovica človeštva itak nima dostopa. Ampak tisti, ki ga imajo, bi pa radi, da bi tako bilo še naprej. In tukaj je zgodbe konc. Tukaj je zgodbe konc. In to še bolj zaostri vprašanje, zakaj torej sem jaz tukaj, ker mene zanima znanost. Mene zanima filozofija in zanima me znanost. Vse drugo me pravzaprav stareži, ko sem vse manj zanima, ali pa me ne zanima čist načel. Zato sem tudi pripravljen vedno bolj živeti kot asket v enem, ne vem, na puščavskem otoku. In mi ni narodno to priznati. Ker je že toliko veliko stvari treba spoznati, čas ne pa mora. In kdor bi hotel biti razsvetljen, bi pravzaprav moral želeti nekaj podobnega. Bi moral želeti nekaj podobnega, kar pomeni, da bi velik del svojega življenja posvetil
znanosti oziroma filozofije. Zveni grobo, ne, zveni preveč torej, tako elitistično, ne, zveni elitistično, ne, češ, aha, samo nekateri ljudje se potem lahko sploh ne, razsvetlijo, ampak zgodovina potrjuje, da je res tako. To potrjuje zgodovina, ne jaz. In če, zdaj, ta naslov je provizoričen, mene so pač vprašali, kakšen naj bo in ker se ukvarjam s kognitivno znanostjo, pa šolo tudi, pa knjigo sem o tem napisal, sem rekel, lahko je to, zdaj, zaradi mene lahko tudi kaj drugega. To sploh ne pomeni, da to mora biti. Zdaj, če pa že je, si lahko ugledamo nekaj zadev, zdaj, zlasti zato si jih lahko ugledamo, ker domnevam, zdaj lahko, da se motim, domnevam, da so me poklicali, povabili iz knjižnice, zato, ker ste imeli kaj pri tem. Jaz enostavno ne verjamem, da bi knjižnica sama od sebe mene poklicala. Torej, moja domneva pravilna. Če pa moja domneva pravilna, pa pomeni, da morate biti zelo zainteresirani za ta srečanje tukaj. Če ste pa zelo zainteresirani, stvari so tako logično povezane, če ste pa zelo zainteresirani, pa tista prejšnja ugotovitev, za katero sem rekel, da je elitistična, pravzaprav ni več elitistična. Ali pa vi lahko rečete, sej mi smo elita. Ker to želimo. To mislim zares, ne? Ker bližamo se časom, ki niso oddaljeni, to ni leto 2100. Ne, bližamo se časom, pomeni 2020, 2021, 2022, ajde, do 2030, recimo. Bližamo se časom, ko bo vprašanje glede statusa znanosti in filozofije v naših vsakdanjih življenjih vse bolj zaostreno. Jaz sem pripričan, da se bo zaostrilo to, kar sicer vemo že najmanj, se vemo dlje, ampak najmanj, 2300 let. Pazite, 2300 let. To že vemo. In v 2300 letih se nikaj dosti spremenilo. Glede tega, o čemer bom zdaj le govoril. 2300 let se ni spremenilo. Skoraj nič. Bližajo se pa časi, ko bo to vprašanje izjemno zaostreno in tisti, ki bodo preživeli, holokaust, podnebni, bodo mogoče začeli znova in bodo rekli, ta lekcija je bila zelo trda, dajmo se končno kaj naučiti. Od tega, kar že vemo 2300 let, vsaj 2300, prosim. Danes bolj kot kdajkoli prej potrebujemo globalno katastrofo, da prebudi ljudi in končno začnejo dosegati resnične sistemske spremembe, namesto da aplicirajo kozmetične popravke na probleme, ki zahtevajo resnejše ukrepanje. Zdi se, kot da je natanko tako. Jaz sem dovolj star, da se spomnim, v 80-ih letih je en francoski avtor Paul Virilio napisal nekaj knjig, ki sem jih jaz takrat prebral, in ena od njegovih idej, ki so se vlekli tako kot rdeča nit skozi njegove knjige, je bila, da, marksističen avtor, da kapitalizem lahko ustavijo samo naravni dogodki, ali pa narava na kratko. To je bilo v 80-ih letih, to je bilo v času, ko je Jim Henson prvič spregovoril pred ameriškim kongresom in takrat sem jaz prvič slišal za climate change, oziroma za greenhouse gases, skratka, še zdaj se spomnim, ki je bilo na televiziji, ko so nam razlagali nevednim slehernikom, da je to nekaj takega, kot če imate doma vrtiček ali kaj že in potem po zimi hočete gojiti solato
in veste, da potrebujete neko toplo gredo in potem so, še zdaj imam pred sabo, ne, so rekli, vidite, toplo gredni plini, to, kar imate vi doma, da predaj zgojite, pa brokoli, pa ne vem kaj že, no to je to, o čemer je govoril Jim Henson, to je leta 1983, od tega je minilo že kar nekaj desetletij, smo se postarali. Ne. Ljudi, ki še vedno zanikajo podnebne spremembe, pa kolistijo, kakor hočete jih je. Ali pa tudi tisti, ki so pripravljeni se končno strinjati za znanstvo, vse razumejo, ne, ampak končno saj strinjati, da znanstveniki niso bili zabiti in neumni, ne, se strinjajo na način, ok, mogoče imajo prav, ampak jaz bi še zmeram tako živel, kot sem do zdaj. Ker je isto. To je samo druga oblika zanikanja. Z drugimi sredstvi. Dokler se meni ne podre streha nad glavo, je meni v redu. In jaz bi rad živel tako kot prej. Ne bom jaz svojega načina življenja spreminjal. Oziroma, če sem ga pripravljen spreminjati, da ga bom spreminjal samo toliko, kot ga bo vsi drugi. Se pravi, go with the flow. Če bodo vsi drugi kupovali namesto plastičnih vrečk, one druge, ne plastične, ja itak, da jih bom jaz tudi. In bom s tem prispeval k globalnemu spreminjanju podnebja. Ne, ne boš. Ker to ne vpliva na podnebne spremembe, ampak tudi čist nič. No vse zadnje je pa ta naslov kognitivna znanost v šoli lahko celo dober, koristen za nas. Lahko rečemo, da je to šola, zakaj pa ne, tako kot je bila Platonova akademija, to je bila šola. In mi lahko rečemo, da se gremo v šolo. Mogoče to še zlasti zanimivo je čisto na ključje, ravno zdaj v teh časih, ko se celo vesoljna Slovenija končno začela zavedati, da bi bilo stapravno šolo, kaj je šola, osnovna šola, tako, da bi bilo treba končno nekaj narediti po desetletjih, da ne rečem po stoletjih. In bo zanimivo gledati zdaj, v bližnji prihodnosti, kako bo Slovenija spremenila šolstvo, šolski sistem. To bo zelo zanimivo. Po tem takem bi bil tale naslov lahko tudi kognitivna znanost o šoli, ne? To, kar zdaj pravi. Ja, lahko tudi o šoli, ja. Ja, se strinjam. In pravzaprav, če se lotimo, ne, sej tudi bo. In če ste za to, potem se lahko kar takoj. In si pogledamo nekaj izrazov, najprej nekaj izrazov, nekaj idej, nekaj konceptov. Da bomo imeli miselno orodje za daljne razmišljanje, za razglabljanje iz kognitivne znanosti. Zdaj, ko rečem kognitivna znanost, to je na začetku to samo izraz. V resnici je to, o čem bom govoril, povezano s številnimi znanostmi, med drugim tudi s kognitivno. Ampak nekaj je treba napisati, moraš vse možne znanosti napisati v naslov, ki bodo povezane, ali pa ki so povezane s tem. Ok, to je treba vzeti torej za določeno rezervo, ne? Kognitivna. In zdaj, ker imamo dovolj časa, mislim, da smo tukaj do junija, vsaj jaz mesec tako rekel, ali do maja vsaj, ker imamo dovolj časa, ne smemo ponoviti nobene napake, ki jo sicer delajo v šolah. V šolah delajo cel kup napak. Mi jih ne bomo, ker hočemo biti, vsaj tako previčeno sklepano, ne, iz vašega interesa, konsistentni z tem interesom, ne, s tem, kar pravzaprav hočemo. Zato si bomo najprej pogledali nekaj, pravim, nekaj, kar je staro 2300 let. A je tako usupljivo, dobro je, da je vredno o tem ponovno razmišljati, hkrati je pa usupljivo, da o tem ne razmišljajo ljudje vsak dan. Kar sledi. Sledi tole. Evo. To je naslov enega dobrega, res dobrega, izvrstnega članka, ki je napisal en znanstvenik, ki se ukvarja z nevroznanostjo, kognitivno znanostjo, nekako v tem filozofijo, ampak jaz sem si sposobil njegov naslov. Njegov naslov sem si sposobil, kaj je dober. Res je izvrsten. In v bistvu se bomo ukvarjali s tem. S
tem vprašanjem ali pa lahko tudi s trditvijo, ne? Lahko z ugotovitvijo, kako to počnemo, kaj to pomeni, prvič mind, kaj je um, kako ga sploh razumeti, to je izvrstno vprašanje, zahtevno in dobro, korišno, lahko je izjemno učinkovito vprašanje in mi bomo probali na odgovarjati na učinkovit način, in how to grow, ne? Kako skrbeti za rast, za razvoj, bohotenje uma. Recimo, to je dobro vprašanje, je več dobrih vprašanj, ki bi jih človek zlasti v tem obdobju postavil nasproti temu, kar imajo radi politiki, radi imajo mainstream ekonomisti, radi imajo tudi mnogi drugi ljudje, namreč, da vse raste. Da je fajn, če BDP raste in ekonomija raste in gospodarstvo raste in nezaposlenost raste pač tako, da upada, ne? In tako, ali pa zaposlenost raste se vseeno. Nas zanima, kako, how to grow mind. Nas, mene zagotovo, vas pa tudi, zato, kar ste prej rekli, da vas, na začetku, ko sem vas vprašal, zakaj smo tukaj. Torej, kako to naredimo? Zdaj, sveda, človek tvega, da ne pove nič novega, pa vendar ne bo tako. 2300 let sem že prej en parkrat omenil. Gremo nazaj k Sokratu. In se vprašamo, kaj Sokrat počne. Med drugim seveda vemo, ker smo se naučili, jaz smo kje prebrali, kako drugače ugotovili, da Sokrat postavlja vprašanja ljudem, vsakdanjim ljudem, sehernikom, svojim sotrpinom, meščanom, zastavlja dobra vprašanja. Sokrat zna zastavljati dobra vprašanja. Eno vprašanje smo pravzaprav že zastavili v naslovu, te čeprav ni vprašanje na konc, kar je hkrati tudi lahko trditev. Ne? How to grow mind? Kako to naredimo? Seveda tudi, zakaj bi to naredili? Zakaj bi to sploh počeli? Zakaj se ne bi zadovoljili z rastjo, z razvojem, z razvijanjem česa drugega? Ne? V neoliberalnem svetu, v katerem živimo, se ljudje s številnimi zadevami ukvarjajo tako, da bi čim bolj rasle, da bi jih bilo čim več. Ne? S trgovino, s kopičenjem denarja, s proizvodne dobrin in tako dalje in tako dalje. Nas zanima, torej, sprašala, in kaj Sokrat dela? Zdaj, če bi naredili domačo nalogo in bi si ogledali nekaj njegovih tekstov, bi šli skozi naravo njegovih vprašanj, bi bilo logiko, konsistentnost njegovih vprašanj, bi videli, zlahka bi to ugotovili, saj mislim, da bi, da Sokrat s tem, ko zastavlja vprašanja, v resnici in celo obstaja neko čudno, racionalno jedro kasnejših obtožb na njegov račun. S tem, ko Sokrat zastavlja dobra vprašanja, dejansko ruši družbeno življenje ljudi. Zato, ker njegova vprašanja ne dovolijo ljudem, da bi še naprej verjeli v vse tisto, v kar pač verjamajo, da bi se še naprej obnašali tako, da bi bilo njihovo obnašanje skladno s tem, v kar verjamajo, ne dovoli jim, da bi še naprej verjeli, da so njihova verjetja upravičena, da so dobra, da so koristna, da so pravična in tako naprej. Ne dovoli jim. Zdaj, ko Sokrat postavlja dobra vprašanja, najprej nekaj preči, nečesa ne dovoli. Sokrat se obnaša do svojih sodržavljanov, kot da bi jim sporočal, če se boste z mano dovolj dolgo časa družili in pogovarjali, tako da boste recimo odgovarjali na moje vprašanja, preprosto ne boste več mogli živeti tako, kot živite ta hip. Zato dobro premislite, ali to hočete početi. To jim Sokrat sporoča. In ima dobre argumente. Nobene smiselne alternative ni, kaj ti, če bi se pogovarjal s svojimi sodržavljani tako,
da bi še naprej verjeli v tisto, v kar že verjamajo, da bi se še naprej obnašali tako kot vse, da bi bili skladni s svojimi verjeti, da bi še naprej verjeli, da so njihova verjetja upravičena in tako naprej, se ne bi nič spremenilo. Natanko tako, kot se danes v tem smislu naše življenja ne spreminjajo. Res je, da se v njih kopičijo določene zadeve, gotovo da se, med drugim se tudi staramo, ne? Kopičijo se število let, leta se kopičijo. Ampak v principu se nič ne spreminja. Vsaj, če imamo pred seboj družbeno življenje. Ne? Lahko da se spreminja kaj pri tem posamezniku ali onem, kar najbrž se, ne? Ampak družbeno pa ne. Zakaj? Zato, ker je vse tisto, kar veže ljudi skupaj, da lahko govorimo o družbenem življenju, ne o vsoti življenj posameznikov, tako močno. To so tako močna veziva, da jih to, da se en posameznik odtrga, ali pa da je posameznik živi izolirano, ali pa da se en posameznik ne strinja s tem, kar veže ne, to, družbo oziroma ljudi v družbo, da to ničesar ne spremeni. To, kar je za nas osupljivo in pomembno, je, da Sokrat, seveda v dost manjšem občestvu, manjšem skupini ljudi, uspe to občestvo svojim razmišljanjem, svojim vprašanji pretresti. Ne? Do take mere, da se ga občestvo hoče znebiti in se ga tudi znebi. Na koncu je zmagoslavno občestvo, namesto da bi bil zmagoslaven, ne samo Sokrat, ker Sokrata zanima resnica. Zmagoslavna bi morala biti resnica. Ne Sokrat, on je njen služabnik. Zmagoslavna je občestvo. In pred časom sem gledal en dokumentarc, v katerem je na vprašanja o porabi fosilnih goriv v Rusiji, v črpanju in porabi fosilnih goriv v Rusiji, en visok ruski državni uradnik komentiral pariški dogovor takole. Rekel je, pariški dogovor zares zavezuje podpisnice, da zmanjšajo porabo fosilnih goriv, izpustov CO2 in tako dalje. Potem je pa rekel, vendar na koncu tega stavka ni pika, ampak je vejca. Kaj ti stavek ima nadaljevanje? Države so se zavezale, da bodo to storile, vejca, vendar ne na račun gospodarske rasti. Pika. Zdaj pa je pika. To je leseno železo. To je v krogu trikotnik. Ne moreš tega početi. Konsistentno. Ne moreš. Lahko eno, lahko drugo. Ne moreš pa obojega. Zakaj ne? Čisto preprosto. Zato, ker gospodarska rast in število prebivalcev, recimo sveta, nenehno narašča, terja vedno večje količine energije. In ti ne moreš hkrati zmanjševati količin energije, ki jo dobiš iz fosilnih goriv, da bi zadostil gospodarski rasti, če nimaš dobrih nadomestkov. Potem bi lahko, pač bi rekel, ok, ne bomo več črpali te energije od tod, z teh virov, ampak iz enih drugih bomo črpali veliko. Človeštvo je preveč obsežno, preveč orjaško je postalo, da bi to lahko naredilo, lahko bi seveda, sam verjetno ima premalo časa. Lahko bi do leta 2100, do leta 2200, ok. V kratkem času pa ne. Če smo mi recimo v vladi, Slovenija je majhna, Slovenija ni Kitajska. Slovenija je majhna. Recimo, da smo mi v vladi. In rečemo, po slovenskih cestah vsak dan vozi, ne vem, približno milijon avtomobilov, rečemo, da jih je milijon. Kako zamenjate milijon avtomobilov na nafto, tako, da recimo v nekaj letih po cestah vozi še vedno milijon avtomobilov, sam da jih je od tega recimo samo 100 tisoč, ena desetina,
na elektriko. Kako to naredite? Ne morete. Ni načina, sploh ni važno, ali se kdo s tem strinja ali ne. Ni načina, zalogaj je kratko malo prevelik. V nekaj letih že ne. Ampak če ste zamenjali 100 tisoč vozil na elektriko, jih še vedno 900 tisoč vozi na nafto. To so zelo preprosta vprašanja, s katerimi se v javnosti, v medijih ne boste srečali skoraj nikoli. Praktično je nemogoče, da bi se. Pred časom, recimo, sem slišal enega inženirja, ki je ravno tako seveda bil in verjetno še vedno osamljen, je rekel, ok, dajmo imeti v Sloveniji 100 tisoč avtomobilov na elektriko. Fajn, ob današnjih baterijah in vsem ostalim, kar pač sestavlja ne, ta lični avto, mi potrebujemo toliko več elektrike, ki jo dobite. Najprej morate ustvariti. Odkot jo dobite? Iz unga rajfanka, ja, na kolem, ne? Na premog. Ne, ker se to ne sme. Ne? Torej morate dobiti nekje druge elektriko. Meni, ali pa ne, on je rekel, meni vse eno, to je zdaj jedrska elektrarna, ali so hidroelektrarne, ali odkot drugod. Ni pomembno. Dajmo se samo sest za mizo, vzemimo papir pa svinčnik, ali pa zred mene računalnik, pametno napravo, pa samo zračunajmo, kako to narediš konkretno. Koliko, ne vem, tera, ali ne vem, katerih vatov, ali ne vem, kako se že to meri, elektrike rabiš, da 100 tisoč avtomobilov vsaj dan vozi po slovenskih cestah. Samo zračunajmo, koliko je to. Zdaj, to je osnovnošolska matematika. Potem se pa vprašamo, kje to dobimo? Koliko elektraren rabimo, vetrnic, jedrske? Vse to preprosto, ne? To zračunaš v ti inženiri, to zračunajo po moje. Itak so že zračunali. In potem je zgodbe konec. Pa ni tako, da tudi elektrane same onesnažujejo v bistvu. Da nam bo zdaj rekel, da smo pa še cinični, pa nekaj kritično hočemo misliti. Ne, rečemo, da se pravljica, ki smo li kar povedal, izide. V detajle umazane pa bomo malo prišparali, da bomo vsaj pokazali dobro voljo. Ja, itak da, seveda, vse je povezano z energijo. V končni fazi vedno morate dobiti nekaj energijo. Tudi če črpate, če imate črpalko, da bo geotermalno energijo ven potegnali, rabite najprej energijo, da tej črpalki, da bo nekaj počela. In pol kurjo, ogromno nafte pokurijo, zato da dobijo malo tople vode ven. Znači, to je pa zdaj zelena energija. Sej ta je, ne? Ampak ko ste pa rabili vune, da ta črpalka sploh dela in da first place. Nekaj me zanima, gledajte, tole, vaša teza je, da se pravzaprav to ne da narediti, rekel, teh 100 tisoč. V kratkem času. Ampak zanimivo je, imam v glavi podatek, da recimo Norveška, tretjina novih avtomobilov, govorimo, pustimo se stare, ampak novo registriranih avtomobilov je električnih. Ampak, Norveška ima to srečo, ne vem, ozavedena družba, kakorkoli že ozaveščena, da imajo dovolj vodnih elektrarn, da lahko s tem to nafilajo. Kratka, nek pogoj so oni predhodno... A, ja, ja, saj ste prav povedal, ja, ja, zdaj bomo pa začeli pa komplicirati. Pa to je bilo že prej, pa Norveška že desetletja prej, pa svoje sklade ima, pa ogromno nafte ima, pa ogromno rib ima, jo, jo, jo. Ni težko zlato žlico v ustih se roditi, potem pa delati čarovnije. Se strinjam popolnoma. Samo. Ali, zdaj, če smo recimo v Sloveniji, ne, ko smo prej rekli, bodimo mi vlada. Ali pri Sloveniji vse to velja, imamo že uno, pa odpre. Ok. Ja, drugače pa postrinjam z vami, sve da se. Ampak vse zadevo lahko bi, pa ne bomo, ne, ampak lahko bi jo komplicirali še naprej. Sej, to je ena od idej, že nekajkrat sem omenil fantazmatske scenarije, tako psihonolični izraz. Ne. Fantazmatski scenariji kot tista ultimativna ovira, ki bodi si posameznikom, bodi si občestvu preprečuje kot taka napredek. Da se to analizirati, da se to razgraditi, dekonstruirati, kar hočete, ampak to je treba najprej narediti. Se pravi, če tega ne naredite, ste v zelo hudih škripcih. Recimo pomislimo na rumene jopiče v Franciji. Eden od paradoksov rumenih jopičev je, eden, so še drugi, ampak so tudi svetle plati tega, ampak samo da izoliramo zaradi poante. Eden od teh je, da je država
Pa bodimo spet dobronamerni za hip. Pa rečemo, da je Macron dober neoliberalni tehnokrat in da je iskreno mislil, če ne bomo vse zakomplicirali preveč. Kakšna domneva pa mora biti, če ne, brez veze, bolj da se izselimo. No, recimo, da je on res svojo vlado rekel, le, nekaj moramo narediti, pariški dogovor, pri nas smo ga podpisali v Parizu, zato pariški, ne? Dajmo nekaj probati narediti, moramo zdaj moderno, kaj če bi mi imali dizel, ne, pa še ostale sve, če bi mi to malo davke dvignili, to bo ugodno vplivalo na proračun, ker bo prišlo več denarja, ljudje so itak že osoveščeni, bodo rekli, ja, ja, so vedeli, itak ni problema, samo da se tole zažene, da se ne bomo scvrli, kaj se zgodi naslednji dan. Ljudje na cesta, rumene lopiče, ja, to pa že ne. Ne more biti nafta toliko draga. Mi bi sicer, ja, podnebne spremembe, da jih ne bi bilo več, pa zeleno in vse to bi. Sam, ne pa mene po žepu udariti, da bom jaz z unim dizlom 4x4, ne vem, 3000 kubičnim, zdaj davke, torej plačal državi. A ste nori? Evo, pa imamo nemire in ni samo to, seveda, podarjam še enkrat, ampak eden od paradoksov rumenih lopičev je ta. Naj se nekaj zgodi, sam tako, da pa pri meni vse tako, kot bi to zdaj. In zdaj, če seveda to reče 5 milijonov ljudi od 5 milijonov, ups, kako se ne pa zdaj to zgodi? To je eden od temeljnih fantazmatskih primerov, problemov danes. Ne? Ki veže, kot sem prej že nakazal, občestvo tako močno, da imamo celko razlogov za pesimizem. Vse imamo tudi za optimizem, ampak zdaj ne govorimo o tem. Isto je na ravni posameznika. Obstaja neka reklama celo taka, ki to poudarja. Mislim, da gre tako. Dva moška se nekaj pretepata, v wrestling se pravi nekaj ruvata, in potem eden obleži na drugem in ta, ki je zgore, reče temu prvemu, da ima neko bulo na spolovilo, nekaj takega. In on reče, ja vem. Potem reče, ja bejš dohtarju. In kaj je njegov odgovor? Ne upam. To je to. Zame je to natanko odgovor na temeljno zagato, ki ga ima ne posameznik, ali pa samo pa, ima človeštvo. Če prevedemo mutatis mutandis, bejš dohtarju, nared neki, človeštvo, ne, če bi bili mi marsovci, bi se naslovili na človeštvo, pred človeštvo, ja pa naredite neki. Ja sej bi, sam ne upamo, ne moramo, ne želimo, ma ne bi, lej, bomo počakali, sej se bo čudežno samo razrešilo. To so fantazmatski odgovori na zagate, probleme in tako dalje. In ko to postane množično, ali pa sej vse lej že množično je, sej Sokrat to ve. Sej Sokrat to načenja svojimi vprašanji. On sicer nima koncepta fantazije, pa se ga ne rabi. On ve, da razsvetljenstvo ni ravno nekaj, kar bi ljudje visoko cenili v svojih vsakdanjih življenjih. Niti niso na to navajeni, niti niso vzgojeni, niti nimajo nobenega spontanega odnosa do znanosti iz tega reda. Amen, pa znanost veliko pomeni znanje, analiziranje, razsvetljenstvo, bežmo. Celo v časih, v katerih mi živimo, nekolikrat je bilo že rečeno, da živimo v najbolj razsvetljenih časov ever. Vse je možno to res. Vse to je lahko res. Ampak hkrati je med ljudmi več vraževerja kot kadarkoli. Samo, probajmo videti big picture, ne? Oziroma, bomo pa še prišli naprej, in to, ko sem že prej povedal, bo zanimivo, zdaj videti, kako se bodo šolniki med sabo in strokovnjaki in starši in otroci in ne vem kdo spopadali. Za kaj se bodo spopadali? Za fantazme! Pokažte mi enega pisca učbenikov, samo enega, ki se bo zdaj znašel, ko bodo, ne vem, recimo, da bodo dokazali znanstveniki in strokovnjaki, ja, naša deca je res preveč obremenjena. Tako je, okej, če je preveč obremenjena, je treba zmanjšati obremenitev. Pokažte mi enega pisca učbenikov, nekoga, ki bo rekel, okej, jaz sem sicer napisal tale učbenika na 400 strani, ampak se strinja z vami, dajmo malo to zmanjšati recimo na 200. No way! Primite me za besedo, praviloma, mogoče ne absolutno vsi, tega ne bom rekel, ampak praviloma bodo njihovi
ko bojo polemike na televiziji, ko bodo Tarča, ne vem kva, vse, bodo njihovi odgovori, ja, ampak kaj veste, 6 ur matematike na teden, to pa minimum. Ampak mora mi tega zmanjšati, a veste, matematika to razvija, ono logično razmišljanje, otroci to morajo poslušati. Pol bo rekel biolog, ja, ampak čakajte, lejte, mislim, 4 ure biologije na teden, to je pa tudi malo malo, ne, a veste, pa znanost napreduje, včasih je bil učbenik tak, zdaj je pa tak, ja, logično, da je tak, se je tudi znanja več. Itd., pol na koncu bo še je hišnik prišel, ali ne vem kdo, ja, veste, zdaj ne moramo mi toliko teh stvari imeti na kupu, treba nove tehnologije, treba upeljati, ne vem kaj, nove čistilne naprave mi rabimo, da. Torej, če bi mečken zaostril, ma eden ne bo rekel, ej, fant je pa res, pa punce, pišu, kaj, treba je nekaj narediti, jaz sem prvi. Ne verjamem, da se bo to zgodilo. To naredi samo človek, ki je presegal svoje fantazme, ki ni narcisoidno vezan na svoj predmet. Glih toliko ga mora biti pa čist nač men. Vsaka minuta je dragocena, pa še premal je, pa kaj 6 ur, pa 10 ur bi bilo komaj dosti. Kako je zdaj iz tega kroga? Pride Sokrat in kaj reče? Če parafraziramo Sokrata, Sokrat reče, ok, dragi moji, jaz verjamem, da ste vsi vi, vsak zase, vsak posebej, zelo močno prepričani v svoje mnenja, v svoje prepričanja, v to, kar verjamete, v karkoli že. To je zelo človeško, jaz sem tudi človek, to poznam, tudi pri sebi in verjamem, da je pri vas podobno. Fajn. Jaz, pravi Sokrat, sem pripravljen za visoko ceno, ko se je skazalo kasneje, postavljati vsa ta vaša prepričanja pod vprašaj. Ne zato, ker sem zloben cinik in mislim, da se motite, ne, tega ne mislim naprej, ampak zato, ker bi se rad prepričal, da imate res prav. In se prepriča, da se vsi po vrsti motijo. Oziroma, motijo. Ko govorimo motijo, mora biti preciznije, ne? Zdaj, to ne pomeni, da zdaj popolnoma zgrešeno razmišljam. Ne! Sokrat intuitivno ve, da so domneve, ki jih ljudje morajo uporabljati, da nekaj vedo, da imajo svoje mnenje, tako, da so domneve pogosto privlečene za lase, da so zmotne, da so prehitre, da so premalo preverjene, da so zavezane temu, kar bi Freud imenoval načelo ugodja. Tako fajn je verjeti v to, v kar pač verjamem. Nisi zravedno tako, ker včasih kaj verjameš, da te grejo vse gor, pa se ne možeš tega odlepati, ampak zanimivo samo tista prepričanja, tista verjetja, za katere se ljudje spontano zdi, no, oni to čutijo v sedanjem življenju, koliko je to dobro. Koliko jaz vem, koliko sem prepričan, koliko je bo, imate, moje mnenje so pomembna, dobro, mogoče drugi tega še ne vejo, ampak jaz pa vem, da so in tako dalje, tako dalje. Zdaj, ko pritaknete in Sokrat to ve, princip ugodja, ki podpira vednost, znanje, verjetje in tako dalje, potem je zgodbe zelo hitro tudi konec. Jaz od tega ugodja nisem zlahka pripravljen odstopati. Ne od sam vednosti ali pa znanja ali pa podatkov, zato vam tukaj ljudje rečejo, seveda moje znanje se spreminja, moja vednost se spreminja, moje prepričanje se spreminja, tako kot znanost napreduje, jaz berem, gledam, ne vem, poslušam, se pogovarjam in posodabljam svoja prepričanja. Ja, ampak če vi posodabljate v osnovi zmotna prepričanja, kaj počnete? Ja, še več zmotnih prepričanj imate. Ker posodabljati, bi rekel Sokrat, najprej pomeni postaviti pred vprašaj, a je to v osnovi sploh tako, kot mislimo, ali pa verjamemo. In teh osnov ne želimo, praviloma ne želimo postaviti pred vprašaj. Zakaj? Ne samo zaradi principov ugodja, ampak tudi zaradi principov, ki nam pomagajo, da se z njimi identificiramo. Ljudje se svojimi mnenji praviloma identificirajo, zato tudi reči, to mnenje je moje. Ljudje redko kdaj rečejo, ok, tole sem prebral, ne vem, zanče bil tukaj Jordan Peterson recimo,
sem ga šel poslušati, povedal je neke neumnosti, pa neke pametnih stvari in ja, ne, dajmo tako lepo pretrest, ene so neumnosti, te bomo stran vrgli, ker niso vredne, da jih imamo še na lagerju, ene so pa fajne, aha, s temi bo se bo. Ne, ljudje so praviloma verniki. Vem, če ste se vi s kom pogovarjali, jaz sem se z nekaterim, to je bil verski shod. Prosim, ja, vi ste že. Maj, mi ste vi eni izmed duhovnikov, katerimo gremo v crkveni maši in se mu izpovemo, gremo na vaše predavanje in se čistimo ved in smo briljantni in smo boljši od drugih. Če mi to kdo dokaže, da je to res, se obesim tistih hip. Sami mora nekdo dokazati. Ker, lahko da je, ne? Da, mogoče da jaz ne vem, da je to res, ampak da bi jaz bil duhov, ali pa da bi hotel biti, ne vem kaj, duhov, kaj so liderji, ne, vodi, ali pa... To mi je tako odvratno in tako bi samega sebe z gnusom nekam poslal, da ne rabim, da vi mene pošlje, ker bi se kar sam. Ker če je kakšna stvar, ki jo jaz v svojem življenju cenim, potem je to znanje, ne moje, znanje ni moje. In če je, ne vem, Freud povedal kakšno neumnost, je to neumnost. Tudi če se Freud piše, je še vedno neumnost. Jaz verjamem, oziroma mislim, da kar tako je, da sem se v svojem življenju naučil to dvoje ločiti. Eno so neumnosti in ni važno, kdo jih je izrekel. Eno so pa pametne zadeve, pa če jih moj najhujši sovražnik izreče, še zmer so pametne. Veste, včasih se dobro pritožuje, mogoče ste že vi to sli, ne, recimo, kaj se greste k zdravniku in imam zdravnika, to je zdaj prispodobo, najbrž ni čisto tako, ampak zaradi poante. Ja, greste k zdravniku in vam, ne vem, zdravnik reče s cigareto v roki, da kadit pa ni prav dobro, da boste morali prenehati. Pa recimo, da vi kadite 60 cigaret na dan. In vi prijete vsi ogorčeni domov, ne, pa reče, a veš, kaj bi ta idiot rekel, da ne neham kadit, pa sam kadi. To je tipična napaka, ki jo delajo ljudje. To, da vam zdravnik s cigareto v roki reče, da je kajenje škodljivo, je namreč res. Če ima on cigareto v roki, ni pomembno, to pomeni, da je on idiot. Ampak to, kar je izrekel, je pa res. Njegova cigareta nič ne spremeni resničnosti njegovega izjavljanja, da lahko dobite raka na pljučih, če kadite. In to je recimo tak lep primer vsakdanji, kako ljudje praviloma, prehitro povežujo to dvoje skupaj. Se pravi, identitetna vprašanja, vero ali pa religijo ali pa domneve v nekaj z znanjem, izjavami, trditvami, ki jih potem prepopajo seveda na ne ljudi, postanejo njihovi verniki in se obnašajo po principih, kot bi rekel Freud, množične psihologije in tako dalje, vemo, kakšni te principi so. Če se s čim torej ne želimo ukvarjati, naprimer tukaj, potem se ne želimo ukvarjati na tanko s tem. Mene zanima vednost in mene zanima znanje in če bi že jaz lahko rekel, recimo, če sem imel kakšnega ozornika, ali pa če kaj imam še zdaj, ja imam. A veste, eden od njih je bil Giordano Bruno. Mene je Sezul, ko sem prvič bral njegove tekste, zlasti pa zapise o zadnjih dneh, tik pred smrtjo, usmrtili so ga februarja, za Božič je tistega 1599, ne, je pa še zadnjič govoril svojim zasliševalcem, ki je bil mogoče celo iskreno osupo ali pa presenečen nad ustrajnostjo, s katero je Giordano Bruno ustrajal pri nekaterih svojih trditvah in ga je vprašal in mu rekel, pa dober je, Giordano, smrt vam grozi. Ne? Tako, mogoče je celo hotel, da tudi tist, da je humanisti, te bom jaz rešil, ne sam priznaj hudiča že, a ne, za Boga. Je rekel, pa kako vi lahko rečete, a ga je tiho, a ga rekel, ne, kako vi lahko rečete, da je recimo vesolje neskončno, kar je dejansko Giordano Bruno trdil in tudi dokazal, ne sam trdil, če pa vsi, ne, teologi, duhovniki, patri, menihi, papeži, ne vem kdo vse, že stoletje in tisočletje trdijo ravno nasprotno. In Giordano Bruno mu je zelo preprosto odgovoril.
in je v tem imel popolnoma prav. Ena od možnosti je tudi ta, da se glede nekega vprašanja vsi ljudje motijo in samo eden ima prav. Ta možnost obstaja. Giordano Bruno jo je zastopil. Dobro, jaz ne vem, ali je takrat bil on res edini, treba to vzeti malo tudi z rezervo, ampak poanta je pa jasna. Če nekaj res je res, če smo se prepričali, če smo dokazali in podobno. Tako da, vse ostalo je v bistvu navlaka. Kdo komu verjame, kdo komu spada, kdo je levi, kdo je desni. To mene preprosto ne zanima. To je samo smetje. Mene zanima tako kot Sokrata. Kaj je res? In glede tega se moram prepričati, ker ne obstaja neposreden način, da bi ugotovil, kaj je res. In če se ukvarjate recimo z zgodovino znanosti, vzemite katerokoli spoznanje. Naprimer, spoznanje o naravi, pomena in funkcijah, recimo, ki jih je imel, nihalo. Čist preprosto nihalo. Zatem je fantastična zgodovina najbolj naprednega znanstvenega razmišljanja. Predolgo bi, en semester bi nam to vzeli, da bi samo pogledali zgodovino nihala od recimo Descartes naprej, kaj vse so morali narediti, katere eksperimente Foucaultovo nihalo, najbolj poznate zgodbo o Foucaultovem nihalu. Kakšni genialni ljudje, recimo kako je Foucault prišel na misel, da bi z nihalom, navadnim nihalom, dokazal, da se Zemlja vrti. To je fenomenalno. In je. Se pravi, za vsakim takim spoznanjem so desetletja, morda stoletja raziskovanja. Treba je bilo izdajati nove matematične principe, algoritme izdajati, da bi recimo nekaj dokazali. In koliko ljudi je moralo stopiti na ramena prejšnjih, ki so stopili na ramena prejšnjih, da recimo imamo danes skove v roki pametno napravo. Brez kvantne fizike ni pametnih naprav. Ne morate narediti pametne naprave pred letom 1900. No way, ni šans. In zato je to toliko pomembno. Poudarjanje, ki je staro vsaj 2300 let, v resnici je več. Kaj je res? Jaz se moram glede tega šele prepričati. Naprimer, z postavljanjem dobrih vprašanj. In zdaj, če je to kognitivna znanost v šoli, imamo pri roki prvi odgovor na vprašanje, kaj naj bi šola počela z mladino, za kaj naj bi jo vzgajala. Za postavljanje dobrih vprašanj. Kako je možno, vem, da je to zdaj malo patetično, pa vendar, kako je možno, da se v šoli toliko otrok, toliko boji svojih učiteljev? Namesto, da bi bilo ravno obratno. Komaj čakam, da pridem, če sem star 9 let, 10, 11, 12 v šolo, ne zato, ker je tam duhovnik, ampak zato, ker je tam pameten učitelj, ki bo lahko postavil dobra vprašanja in mi bo pomagal odgovarjati na nje. Me zanima, spet, ko bo razprave potekale o prenovi šolskega sistema, kdo bo rekel kaj tako? Zame je to kondicijo sine qua non vsakega možnega šolanja. Vzgojiti otroke, da se ne bojijo postavljati vprašanje. Pa če še tako butasta na prvi pogled. Komu? Ja. Najprej učiteljem, odraslim, starejšim, staršem, menim vsem komu. Da se s poudarkom, da se ne bojijo zastaviti vprašanje. Ti, jaz sem pa eno vprašanje. Kaj bi rekel Sokrat? Jupi, hvala Bogu, kaj jaz bil to vcajet. Greva se pogovarjati o teh vprašanji. Nažalost mora Sokrat to početi, na konc ga pa strpajo v zapor. To je 2300 let stara lekcija, kot sem že prej rekel, ni se spremenila za dlako. Ker načenja družbeno tkivo. Ne samo fantazme posameznikov, ampak družbeno tkivo. In tako kot se posameznik praviloma ne zna obnašati, recimo ob Sokratu, se tudi občestvo ne zna. Ne zmore. V bistvu pravzaprav je še toliko slabše. Mi želimo ohranjati svoje fantazme, sam pust nas premir. In kot rečeno,
S tem je zgodbe o znanosti, o znanju, o vednosti, o razmišljanju o predku, pravzaprav konec. Ne? Človek, Sokrat, recimo, bi se umaknil v svoje domovanje, ne vem, razpravljal, kaj se jim svojim učencem, recimo s Platonom, in bi rekel, ma, briga mene občestvo, ne, bova pač minva tukaj malo. A bi lahko to naredil? Vse ne bi. In številne ljudje to tudi trdijo. Znanstveniki, strokovnjaki in tako naprej, ker ugotovijo prej ali slej, da čez fantazme preprosto ne gre. Oziroma, da je potrebno ogromno energije, ker se ljudje upirajo, ker hočejo svoje fantazme in še naprej. A ste vi hodili nekaj? Ali niste? Ali niste? Ok. Ja, sej. Da potrebna organizacija, a so to pozitivna stvar ali to tudi del kozmetičnih popravek, ki ne bo rešilo problema globalne kapitalistične hegemonije v smislu, da greš, daš denar dovoljenje organizaciji, si opereš vest, ampak s tem ne rešiš dejansko izvor problema, ampak zdraviš simptome bolezni. Da je v bistvu nekdo boljše, če bi ukinil dobrodelne organizacije, povzročil globalno humanitarno katastrofo in s tem odprli. Sicer bi mogli z te stvari, sicer ne kako je to etično, ampak sprašujem se samo, zanima, kaj vi mislite morda. Vse vprašanje je dobro in gotovo, da je vaš odgovor, prvi začetni odgovor, že tudi dober. Se to vsak posameznik pri sebi čuti. Ne? Dam, ne vem, 100 evrov za UNICEF in se najprej vpraša, čakaj, zdaj, kam bo ta dan sploh šel? A ga bo en birokrati pobrali, a bo prišel do kakšnega otroka, ne vemo, zakaj bi jaz to dal? Cel kup zelo realnih vprašanj si ljudje zastavijo, pa kljub temu, ne, dobrodelnost je sorazmerno kar visoka, recimo, ne vem, če veste, najbolj dobrodelni ljudje na tem svetu so baje, pa enih raziskah Američani. Dajo kar precejšen del svojih dohodkov v dobrodelno namen. Zdaj, ali to rešuje svetovne presvede? Ne. Odgovor je obvečno. Ja, moje vprašanje je bilo bolj, zakaj živimo v takšnem svetu, v katerem je sploh potrebna dobrodelna organizacija, ne bilo boljš, da neko rešitev najdemo za te zadeve, ki je bolj učinkovita in mislim, eno življenje rešiš, ampak tako kot drugo življenje na domestilo, ki ga potrebno rešiti in potem spet tretje in dokaj ne rešiš izvoja problema, ne, ki je globalna kapitalistična hegemonija. Sej, gotovo, ja, gotovo je to razmišljanje vezano na same principe akumulacije kapitala. Ne? Po najnovejših podatkih so bile objavljeni ravno pred nekaj dnevi, lih pravka je zdaj ta konferenca v Davosu za to srečanje. Podatki so pravzaprav že mačkan zlajnani, pa malo zlizani, se jih bolj ali manj poznamo, čeprav se zdaj to leto spreminjajo. Cimo en za popestritev sem ga glih navedel danes v svojem blogu, ki bo objavljen jutr. Naprimer, najbogatejši človek na svetu je Jeff Bezos. Jeff Bezos ima toliko premoženja, da vem, da bo to zvenel malo patetično, ampak zaradi poante pa mogoče vseeno lahko to si privoščimo, ima toliko denarja, toliko premoženja, da 1% njegovega denarja, recimo 1%, ne znam, če bi bili naivni, pa bi rekel, gospod Bezos, 1% od svojega premoženja, a bi bili pripravljeni dobrodelno, ne? 1% njegovega premoženja pokrije letni proračun za vse zdravstvene storitve tako velike države, kot je Etiopija, ki ima 105 milijonov prebivalcev. Seveda je absolutno naivno pričakovati, a ne, da bi rekel Bezos, wow, zdaj ste me pa razsvetlili, le, imaš prav 1%, mislim, to se pa meni še zmeram napoznam, 99% ostane, vsem Etiopicem eno leto zdravstveno skrba, wow, to se pa lahko kar precej pozna. Tako ne gre, ne? Tako ne gre, čeprav tudi milijarderji daje ogromne količine denarja, to jim moramo priznati, ne? V dobrodelne namene. Ampak obstaja tudi hrbtna plat tega, obstaja tudi knjige, ki so na ta način nastale in sicer, da se dobrodelnost lahko tudi blazno splača in da je izjemno profitabilna. Če to znate obrniti na pravi način, če imate dobre svetovalce, da se izognete kakšnim davkom in tako dalje, tako dalje. Obstaja torej več plati tega istega problema. Ali ima to kakšno resno zvezo z procesom, recimo akumuliranja kapitala? Jeff Bezos, ne vem, še en podatek vam lahko dam, vse teh podatkov, kakor hočete. Premoženje najbogatejših ljudi
na tem svetu. V letu 2018 je skupno premoženje najbogatejših ljudi je naraščalo po stopni 2500 milijonov dolarjev dnevno. Zdaj, vsi najbogatejši ljudje skupaj so imeli v letu 2018 vsak dan 2500 milijonov več. Ali pa 2 milijarde pa pol. Vsi skupaj seveda. Okay? Ali torej se s tem, ne, z dobrodelnostjo tega problema akumuliranja kapitala sploh dotaknemo? Seveda ne. Ta problem ima drugačne rešitve, kot je dobrodelnost. Ima jih. Dobrodelnost rešuje neke druge probleme. Zakaj pa ne? Če se lotite takega procesa, projekta, kot se ga je Anita Ogulin in vsak mesec dobi toliko in toliko otrok v projektu Botrstvo, toliko in toliko denarja od znanih dobrotnikov, ne, ki so lahko prepričani, da gre denar znanim otrokom, ne, potem je to gotovo hvaleveden projekt. Ali tudi rešuje problem revščine v Sloveniji? Seveda ne. Ta problem se rešuje z drugimi sredstvi. Ali ta druga sredstva, recimo resni projekti, kako spremeniti tokove, ki omogočajo akumuliranje kapitala enim, ne pa tudi drugim. Ali obstajajo? Obstajajo predlogi, obstajajo ideje, obstajajo projekti, obstajajo knjige, ki so o tem napisani. Gotovo je majhen pristop k temu, poskus razmišljanja, ki se ga za Italija recimo lotila, o temeljnem dohodku. O temeljnem dohodku. Ali to resno načenja problema akumulacije kapitala, tudi približno ne. Ali je potem sploh možno 150 let po Marksu se lotiti teh procesov na globalni ravni, mislim, da ne. Preveč kapitala je akumuliranega v rokah ljudi, da bi lahko na nje, ne vem, če spremljate, veste, da je bil eden od velikih problemov še zdaj, mislim, da je, sicer se nekaj tudi na tem področju dogaja, in sicer pri spreminjanju zakonodaje, ki naj bi omogočila korporacijam, da tožijo državo. Ne, da država, da korporacija tožijo državo, če da ima tako zakonodajo, ki ne omogoča dovolj akumuliranje kapitala. Mislim, da je ta problem apsolutno nerešljiv. Zdaj, ali je nekdaj v prihodnosti. Mislim, da so podnebne spremembe pomembnejše, zdaj je pa bolj aktualne, kot reševanje akumulacije kapitala zunaj tega problema. Nekaj samo komentar, da veš, ti danes poslušal, da Evropska komisija v imenu Evropske centralne banke toži Slovenijo. Meni je to isti primer. To se pravi, banka je nad državo, zato ker je evropska, ampak nisem mislil to. Jaz sem se mislil, je druga vprašanje lotiti. Prej ste omenjali družbeno tkivo, ki ga ta vprašanja načenja. Mene pa zelo preprosto zanima, ali to pomeni, da so ta vprašanja nekako inherentno problematična za družbeno strukturo. Ali je možno družbeno tkivo uravnavati na kakršen koli drug način kot s fantazmami, oziroma ali so ta vprašanja v nekem smislu tudi etično problematična za družbeno strukturo. Wow, aha. Mogoče je vaše vprašanje na mesto, da malo preskočil, da bomo vsaj en slajd dal skozi, da bomo rekli, da so vsaj pri ta prvi. Pri ta prvi slajdu pa pri ta prvi točki. Pa se lahko približamo vašemu spraševanju. Ena od velikih prelomnic v zgodovini, ne samo filozofija, ampak sploh človekovega odnosa do vednosti je ta, ki jo je zastopal vse svoje življenje Kant. Je bil edini, lahko bi tudi kakšnega drugega avtorja navedel, recimo Spinoza, lahko bi bil pred njim, ampak to zdaj ni toliko pomembno, mislim, da ne delamo prevelike škode, če rečemo, da je bil Kant zagotovo eden od tistih, ki je veliko prispeval k prelomnici, ki je tukaj na kratko skicirana. Kaj je Kanta vse življenje fasciniralo in je bil resno zelo zainteresiran, med drugim seveda tudi za ta vprašanje, se je vesti tudi v tem prostoru, smo se nekoč že lotili, pa večkrat njegovega slavnega spisa, odgovor na vprašanje, kaj je razsvetljenstvo. Zdaj, kako probati, ali poskušati z razsvetljenstvom, kaj to smoh je, vplivati na ljudi ali pa
pač kaj narediti, da bi ljudje sami naredili kaj na sebi, ampak pa imamo lepo počas. Kantova velika ideja je, da, recimo, kritiki čistega uma. V kritiki čistega uma se med drugim loti vprašanja, ki na prvi pogled nima z vednostjo, racionalnostjo, razumevanje sveta, nobene neposredne zvede, to je širokogrudnost. Pa dobrosrčnost, če hočete. Zdaj smo že zelo blizu dobrodelnosti. Širokogrudnost je lep izraz, ki Kanta fascinira. In on razmišlja takole. Če mene zanima, recimo, kritika čistega uma, ali pa how to grow mind, ali pa kako kaj vedeti, kako sem lahko prepričan, da nekaj res in da nekaj drugega ni res. To je zahtevno vprašanje, kako sem lahko prepričan, med drugim je tudi Descartovsko vprašanje. Descarta zanima isto, Spinoza, Leibnica zanima, skratka. Kanta tudi. Kako sem lahko prepričan? Seveda, Kant se lahko takoj naveže na Sokrata in reče, spraševanja so dobra, treba se jih izuriti, da so res vprašanja natančno določena, da so precizna, da ne sprašujem kar v tri krasne, zapravi moram se poučiti o tem, kako postavljati dobre vprašanja, moram hoditi v šolo, moram imeti dobrega učitelja in tako dalje. In ko to znam, je možno, pravi Kant, mogoče bolj na začetku svoje poti, proti koncu svojega življenja je bil to se veliko bolj prepričan kot na začetku. Ampak na začetku, če ga spremljam, je to za nas zelo pomembno. Je mogoče priti, zelo verjetno je, da bomo prišli do vprašanja o statusu naših domnev, naših predpostavk, naših hipotez o svetu. Ne samo do domnev in predpostavk drugih ali po domače zdi se, da je lažje kritizirati druge kot pa sebe. In je tudi res. To je res. In zato Kanta ne zanima samo kritika drugih, ko razpredajo o naravi čistega uma, ampak se, skoraj bi rekel, kot psiholog, in Kant se tudi ima za psihologa, in tudi dejansko je psiholog. Je napisal zelo zanimivo razpravo antropološko, ker tega izraza psihologije pravzaprav še niso kaj prav dosti uporabljali, ne? Do statusa mojih lastnih hipotez, mojih lastnih domnev. In širokogrudnost dobi na začetku že vsaj dve razsežnosti. Prva je, koliko sem zmožen biti prizanesljiv do drugih ljudi, ki seveda tudi kdaj kaj neumnega rečejo, kaj takega, kar ni res, kdaj ustraja. Zato skoraj bi rekel, ne, zelo psihološko se Kant sprašuje in reče, ja, sicer kritika bi morala biti neprizanesljiva, nesporno res, ampak vendar so tam ljudje, ne, ki jih je dobro hkrati tudi razumeti, zakaj to počnejo, zakaj ustrajajo, zakaj verjamejo fantazme, zakaj so, kot bi Kant rekel, njegov izraz je to, zakaj ustrajajo svoji nedoletnosti, zakaj se nočijo razsvetliti. A pa zakaj se vsaj zdi, da se nočijo razsvetliti. Prav Kant postavlja psihološka vprašanja in jih dodaja k filozofskim. To je prva zadeva. In seveda druga, ki je pa še bolj zahtevna, kako je z istim spraševanjem glede mene samega. Koliko sem jaz sploh zmožen lastna prepričanja postavljati pod vprašanje? Ali pa moram počakati nekoga drugega, da bo to naredil? In seveda tudi, če bo nekdo drug naredil, koliko sem ga sploh pripravljen poslušati? To so predhodnice, na katerih potem Freud gradi svoje koncepte. In seveda, Kant jasno, ali mora priti tudi do vprašanja, kaj torej občestvo drži skupaj. Če ni zgolj množica osamljenih posameznikov, od katerih živi vsakdo po svoje, in Kant ve, da ni tako. On sicer ni sociolog, ne? Takrat sociologije tudi pravzaprav še ni. Ne? Pa vendar intuitivne teorije
mu povedo, da mora nekaj občestvo držati skupaj. Zdaj, kot vidite, ne, Kant z naravo vednosti in uma povezuje širokogrudnost in to ga pripelje do fenomenalnih upogledov v status človekove svobode in svobodne volje. Če že ve, da se posameznik v občestvu ne more obnašati ravno tako, kot bi se mu zdelo, ker mora prispevati k obstoju občestva, se pravi, se mora držati pravil, zakonov in tako dalje, torej ne more biti popolnoma svoboden v smislu briga mene občestvo, jaz bom skrbil zase in bom delal, kar bom hotel, to bi mogoče Margaret Thatcher bi se pod to lahko podpisala, Kant pa ne. In ne, torej, to sprejmem, mora biti tako, človek se mora tako obnašati, zato tudi v odgovor na vprašanje, kaj razsvetljenstvo ponudi osupljiv celo za mnoge šokanten odgovor. Če hočeš biti svoboden, moraš najprej nekaj ubogati. To je bilo za ljudi šokantno. Ljudje niso bili navajeni, še danes niso, da bi povezovali svobodo z odgovornostjo oziroma dolžnostjo. Kant spozna, da ima človek, še preden se zaveda samega sebe, že dolžnosti. Ne samo tiste, ki veljajo v občestvu, v katerega se je rodil, v obliki zakonov in pravil, ki jih bo moral sprejeti, oziroma se jih bo moral poučiti, ne kakšne so, ampak da ima dolžnosti do samega uma. Se pravi, da je um, karkoli že to je, gotovo je nekaj, kar je povezano z razmišljanjem, z razumevanjem, s poznavanjem, s kritiko in tako dalje. Okay? Da je ne samo urejen, in je že sam urejen, ni ga treba čisto nič urejati. Če bomo imeli dost sploh čas, če bomo do tja prišli, ampak samo cajt, ne? Boste videli, kako so zadeve izjemno povezane s tem, kar danes imamo kognitivna znanost. Kant se ni mogel govati o kognitivni znanosti, ker ni bilo. Ne? Zadeve so osupljivo med samo povezane, kako se s tem. Če torej to drži, da je um strukturiran, da je urejen, tisti, ki poznate Kanta, veste, da je zelo rad uporabljal izraz a priori. Obstaja nekaj pred vsakim izkustvom, nekaj, kar lahko vem, nekaj, kar lahko spoznam. Ni res, da moramo se najprej probati na svoji koži, moramo se preveriti. Ni res, kar se to velja, ampak postaje tudi a priorne možnosti, da človek nekaj spozna, da nekaj razume in to je izjemen uvod v celo sodobne kognitivne teorije. In da obstaja po isti logiki odgovornost ne samo do uma, se pravi do tega, kar imenuje Kant, možnosti spoznavanja. Človek, otrok, se bo, in to vemo, če imate svoje otroke, če ste jih spremljali, ste lahko, ali tudi svojih izkušenj, veste, da so otroci pogosto prav navdušeni, da jih kaj osupne, ko recimo, kaj raziskujejo, ko razmišljajo, ko ugotovijo, kaj vse je še mogoče razumeti, spoznati, kako so med seboj zadeve povezane in tako naprej. Ne? Torej, gotovo lahko spremljamo to domnevo, da je um, množica zmožnosti za spoznavanje tega, kar je že urejeno v umu, kar je že med seboj tako ali drugače povezano. Torej, ne samo, da ima človek odgovornost, da se torej odgovorno loti spoznavanja, kritiziranja, raziskovanja, razumevanja sveta in tako dalje, da se odgovorno loti tudi tega, kar je kasneje Freud imenoval, Kant tega ni mogel vedeti, kar je, Kant pravi izraz nedoletnost, Freud je govoril o fantazmatskih imaginarnih scenarijih, ne, ki jih podpirajo domneve, ki so pogosto zgrešene, nekatere so nore, nekatere so čisto neumne, pač zelo različne so, ampak resnične pa praviloma niso. Kar pomeni, da ima tudi odgovornost, pazite, to se izjemno
odmeva to, kar je pred Kantom počel Sokrat, 20 let prej, več kot 20 let prej, da ima odgovornost, ki je etič. Ne samo do uma, da spoznava po principi, po zakonitosti, ki velja in tako dalje, ker se jih mora naučiti, ampak da ima tudi etično odgovornost, ki je vezana na izraz dobro. In seveda s tem Kant trči ob to, kar imenujemo lepilo, oziroma tisto, kar drži občestvo skupaj. In Kant mora ugotoviti, da tudi če je raziskovanje resnice, kot smo se lahko prepričali pri Sokratu, dobro in je koristno, bolje, kot pa da živimo nerazsvetljeni v temi, polni vraževerja, tako dalje, ni nujno, da bo to občestvo sprejelo. Tudi če je dobro, ni nujno, da bo sprejelo. Ker je še ena šokantna ugotovitev. Zdi se, kot da bi občestvo kaj hotelo zlo. Kot da ne bi hotelo tega, kar je dobro. Seveda ni čisto tako, ker občestvo vendarle ni popolnoma homogeno in nikoli ni tako, da zdaj vsi ljudje nečesa ne bi hoteli. Občestva so fragmentirana, ne? So razdaljena na skupine, so notranje protislovna, so razcepljena in tako, hvala Bogu, ne? Čeprav se nekateri trudijo, da bi to, v sodobnem času, mi to živimo, ne? Kaj pa so nacionalizmi drugega, kot poskusi poenotanja občestva, da bi vsi v enem občestvu, ne? Kaj pa je drugega danes postavljanje meja pred tistimi, ki ne bi postali del našega občestva? Ne? To so lahko zelo nevarne zadeve. A ni ista tudi množični mediji, ki poenotijo poskušajo mnenje? Je. Ti skušajo svojimi vsebinami se naravnati na domnevne skupne imenovalce. Zdaj, vsak medij, ki hoče seveda profitabilnost, bo rekel, jaz bi rad imel čim več ljudi, odjemalcev. Logično, ne, so plačniki. Torej, dajmo probati nekaj takega in ponuditi, da se bo čim več ljudi strinjalo. In to seveda so lahko tudi nevarne. Resnica obstaja. Ali, recimo, če bi vsi verili v laž, bi resnica kljub temu še obstala, je tista laž potem, ker vsi verjamejo resnice? Zelo hiter odgovor, ampak ta ni dober in ga ne bi, najraj ne bi izrekel, ker je do njega še treba priti. Ampak zelo hiter odgovor, ki ne bi bil popolno razrešen, je, ja, bi obstajala. Skladno s tem, kar je sam Kant spoznaval. Se pravi, upisana, ugrajena je v sam čisti um, ki ima svojo strukturo in ki jo lahko spoznavamo in samo prek tega, prek uma, ljudje tudi prihajamo, odkrivamo, konstruiramo resnice. Nikoli ni samo ena. Nekako bi lahko rekli, da Kant poskuša reči ljudem tole. Imate zmožnosti, ki so upisane v sam um, da spoznate vse, kar je mogoče spoznati. In dodaja, pravzaprav je to res napisal, sploh ni toliko moja parafraza, in dodaja, vaša dolžnost je, da to počnete. Vaša dolžnost, etična dolžnost do uma, tudi do drugih ljudi, tega smo ravno kar prišli, je, da vse, kar je mogoče spoznati, tudi spoznate. Da se potrudite, da se prizadevate, da se učite, da kritizirate, reflektirate, postavljate pod vprašaj svoje domneve drugi, tako kar je počnem Sokrat, pa še mnogi drugi, da torej artikulirate vsako možno resnico, ki je v um na nek način že upisana. Zdaj, tudi če tega ne boste počeli, kot sem rekel, kratek odgovor je, to še vedno obstaja. Kje? V umu. In vsak dojenček, ko raziskuje, ko začne raziskovati svet okrog sebe, je fasciniran natanko nad tem Kantovim spoznanjem. Wow, zadeve je možno razumeti. Aha, trava je zelena, zato ker obstaja neke naravne zakonitosti, da je zelena. Ni kar tako zelena, ker je nekdo začaral, ali pa ker je moj oči tako rekel. To so osupljive zadeve za otroka. In fajn je. In seveda tudi pri tem je možno takoj pripomniti, da bo zanimivo videti, koliko bodo, ko bo
reforma slovenskega šolstva v polnem zamahu, kdo to poudaril. Koliko je dober svet raziskovati? Če natančno pomislite, ne, pa ni treba prav zelo natančno pomisliti. Če pomislite, v šolah učenci praviloma tiho sedijo, ni vedno tako, se vem, malo smo pa le napredovali, časa Marija Terezija, ampak praviloma pa sedijo tiho v šoli, v klopeh in poslušajo učitelja. To ni raziskovanje! To ni raziskovanje sveta, je pustolovščina. Če kaj spremljate, ne, to, sam pol, ko bo pol, ne, da ne smete biti nasramni, da bom zdaj te do polnoči. V pol sedmih moram jestirati, če mi bo lahko nekdo prijazno upozoril. Okay. Če kaj spremljate, recimo zanj sem en tak video mi je prav ostal v spominu, predstavljate si kirurga, ki stoji v svoji eni dvorani, so vse enkje, precizki so. Pred seboj ima računalniški zaslon, prevelik, z veliko ločljivostjo, ali še bolje, pred seboj ima hologram. Tridimenzionalni hologram, ki ga projicirajo pač pomočjo hologram. Naprimer, da je to kirurg srčni. Ima tridimenzionalni model srca, ki si ga lahko ogleda ali pa ga obrača, kakor pač želi. Z vseh možnih plati, na najbolj možne precizne načine, ki si jih sploh lahko predstavljamo na nanometr natančno zaradi mene. In tisto, kar je najbolj, kar mi je res navdušuje, ta kirurg posluša robota, računalnika, računalnik se vseeno, ki ga vodi skozi diagnostiko. Pazite, to, če si bomo drugi, si bomo pogledali video. Ta umetna inteligenca, in rečmo in tako, umetna inteligenca zastavlja temu kirurgu dobra obražanja. Seveda, na podlagi izvirov, ki so bi že prej narejeni, on se to ima pred seboj, tam na računalniku so izvidi, rezultati, laboratorijski izvidi in tako naprej. In tam mu postavlja dobra obražanja. Na podlagi unih izvidov, kaj bi rekli? Pa nekaj reče kirurg. Na kar mu reče ta umetna inteligenca. Ampak, če pogledate to srce iz tega zornega kota, kaj vidite tam in mu označi nek predel zeleno barvo. In on gleda in reče, aha, tole. Kaj to pomeni v luči tistega, kar ste ravno kar rekli? A ja, ja, o, čaki, se res, zdaj pa to malo drugače. Mi se date se zuje. In tako ga lepo pelje skozi celoten postopek. Vsele, da pride na koncu do enih ugotovitev, ki jih pač mora sprejeti kirurg, da zna pol, ne vem, zarezati, kar kirurgi pač že delajo. A ni to osupljivo z vidika tega, s čim smo danes začeli? Od Sokrata do sodobne umetne inteligence, kirurgije, zaradi mene vesoljskih izletov, se vleče isto, kar je Sokrat tako briljantno zastavil. Se pravi, znati postavljati dobra vprašanja, da se dokopljamo do resnice. Resnica ne pade z neba. Nimate jo v svojem žepu. Nihče ne more reči, da jo ima. Ne, ne, do resnice se vedno dokopljamo. Pot do resnice je zahtevna, je naporna, včasih je dolgotrajna. Interja. Zdaj lahko povzamemo to, kar smo danes že nastavili, ne, terja zlasti. Zato je meni toliko všeč spremljanje razvoja umetne inteligence. Umetna inteligenca nima fantazem namreč. Umetna inteligenca, zdaj bom namenoma nekaj rekel, ker ni čist res, ampak bom vse in rekel, pa se bom kdaj pol še vrnil k temu. Ni čustveno obremenjena z ne vem čim. Hvala Bogu! Kirurg lahko je. Kirurška roka, računalniško vodena roka operira bolje od vsakega možnega kirurga, ki se je mogoče včeraj zvečer ženo sprl, pa danes malo roka, ki je živčen. Kirurg, umetna roka ni živčna, nikoli. Odreže na tanko tako, kot je treba in čisto drugač. In vedno enako, itd. Ampak to so izjemni
rezultati, recimo tega, o čemer govori, recimo razpravlja, zdaj smo pri Kantu. Torej, odgovornost do samega uma je pred vsako mojo domnevo, jaz imam tudi zelo to rad, veste, v psihologiji so strokovnjaki razvrščeni tako kot, ne vem, tako kot letniki vida. Ne? Eni so Jungovci, eni so Freudovci, eni so, ne vem, analitični to, eni so fenomenološko uno, da bruhaš. Um je samo eden. In princip dobrega spraševanja, Sokrat, viste samo eden. Princip dobrega vprašanja. Tega vprašanja vam nisem zastavil zato, ker vam je zdaj neko skrito agendo, pa hočem vas sesuti ali pa, ne vem, imam nekaj proti vam. Ne! To vprašanje sem zastavil zato, ker je dobro. Pika. Nothing personal. Tle pa res pride do izraza. Ta angleški izraz. Ne? Nič osebnega. Če hočemo resno razmišljati o resnici, o vednosti, o spoznanju in tako naprej in tako naprej. Zlasti se in pri tem je najdaleč, najtežje je, in zato je tako pomembno, kot to Kantov razmišljamo o naravi etičnosti. Ker bom pol povedal še eno za konc, en čaj, vi ste hodili nekaj. Ja, to pomeni, da je šele umetna inteligenca sposobna biti toliko širokogrudna in toliko odgovorna, in toliko etičnega, da zadene resnico. Super vprašanje. Dajmo za začetek samo tole pripombo, ker nam čas zmanjkuje. Dajmo primerjati primerljivo. Zabravi, to zelo pomembno, da primerjamo, kaj ti. Če vi rečete to, kar ravno kar ste, in jaz padem na finto, ne, sorry, se upravičujem, ampak ajde, recimo, da sem naivan, ne, prej, ja, seveda, roboti in tako naprej, umetna inteligenca, pa mi reče, čak. A ti zdaj meni hočeš reči, da je Hitler, ali pa Stalin, ali pa ne vem kdo, Genghis Khan, da to lahko... Ne, zato sem rekel, primerjajmo primerljivo, ali je, ne, toliko etična, kot kdo. Naprimer, jaz bi dal umetni inteligenci nasproti, da bi primerjali primerljivo Sokrata. To resno mislim. In zdaj se vračam na začetek. Če bi šli skozi katerikoli dialog, Sokratov dialog, s komerkoli, zdaj bi moral pravzaprav ponoviti vse, kar sem govoril, eno in pol, bi prišli do tega, do česa smo prišli. Do osupljivih povezav med naravo inteligence. Zaradi mene, če se imenuje umetna, ne da se ne moti, če rečemo umetna inteligenca, a to je un robot tamle v... Ne da se to ne moti. Uporabljajte, mislite zgolj na izraz. Mene vse v kaj je zapakiran. Tako kot je, zdaj bom nekaj tako malo čudnega tudi. Meni je vse en, pa tudi Kantu je bil vse en. A je um zapakiran v Kanta, v sosedovega Pepeta, ali pa v ono bleščečo, ne vem katero, Sofijo, ki je zdaj, recimo, tak hit. Ne? Meni vse na kaj je to zapakirano. Um, seveda, na nek način mora biti v nekaj zapakirano, mora biti na nekem nosilcu, tako če je zgolj prazen pojem. Zato številni seveda spravljajo, kaj pa um sploh je? Če ste bili pozorni, sem dal že en zanimiv, tako, možen odgovor na vprašanje, kaj je um. Um je množica. Lahko bi rekel množica algoritmov, lahko bi rekel množica zmožnosti za spoznavanje, razumenje. In če iz tega izhaja, je čisto vseeno, kdo to množico v vsakdanjem življenju na enem trgu v Atenah, ali pa v Königsbergu, ali pa zaradi mene danes v enem laboratoriju zastopa. Mene je vseeno, kdo to počne. Jaz sem želel izluščiti za začetek tole. Seveda imata Sokrat in Kant. Dobro, Sokrat pa Kant jih nimata prav velik, ampak en vsakdanji človek, ki ni tako zelo izobražen skozi filozofske koncepte, ni šel, ne, ima veliko problemov z vlastnimi fantazmami. Sokrat in Kant jih imata malo,
ali pa morda sploh nimata, ker je mogoče presegati in preseči fantazme, to nas je pa Freud poučil. Umetna inteligenca pa teh problemov sploh nima že from the beginning. Takoj. In se, vem, kje so spolska tla, zato ne smemo iti prehitro, ne? Ne smemo iti prehitro. Zdaj smo upeljali samo nekaj izrazov. Um, how to grow, mind, odgovornost. Pripeljali smo zelo počasi noter etičnost. Ne, sploh še nismo nadaljevali, ne? Govorili smo o tem, kar je Kant torej poskušal artikulirati, ne, v odnosu do drugih, kaj je razsvetljenstvo, ljudje hoče biti nedoletni, ali je razsvetljenstvo sploh možno in tako dalje. In hotel sem to pripeljal do nekega enačaja. Do nekega enačaja, ki mislim, da je na mestu. In to je, da je resnica isto kot dobro. To je sicer Platonova ideja, če mene vprašate. To je Platonova ideja. Resnica equals je enako dobro. Z, prej sem že tudi to omenil, z izrazom dobro, na izraz dobro je vezano razmišljanje etičnosti. Imate zelo preprost trikotnik pred sabo. Etičnost, resnica, dobro. Naša etična dolžnost, zdaj ponavljam za Kantom, je delati dobro, beri, iskati resnico. Ok, kje se ustavimo, pa bomo naslednjič še niste hoteli nekaj. To bi jaz se postavljal eno stvar, se sem mogoče poznate. Gospa Salic enkrat razlagala o tem, kako so Amerikanci poskušali odločanje sodnikov prepustiti umetni inteligenci. In se je potem zgodilo, da so dali, zdaj ne vem, kako so programirali po umetni inteligenci, da so dali kup spisov odprej. In kaj se potem v koncu zgodilo? Da postala rasistična. Da, znam, to je znan primer, ja? Zato pa pravim, ne? Pejmo počas in primerjajmo na vsaki ravni, primerjajmo primerljivo. Sveda, bilo bi skrajno neumno, pravzaprav bi tudi malo butasto danes reči, da je sodobna umetna inteligenca, kot jo poznamo, zdaj je pa to ne vem kaj že, to bi nas bodo zove. Sej, a veste, če rečete inteligentni ljudje, pa imate pred sabo enega pa drugega so vse. Wow, čakaj, oba sta inteligentna. Kako to može, tako velika razlika. Dajmo isto uporabiti tudi pri umetni inteligenci. Umetna inteligenca leta 2019 je v mnogo čem neprimerljiva, če bomo preživeli, z umetno inteligenco leta 3019. Torej, primerjajmo primerljivo. Zato je treba ekstrem, podobno je psihoterapiji, ki poskušajo, seveda. Ampak mene to pravzaprav niti kaj dosto zanima. Tako kot imate neumne psihoterapevte in slabe in delajo škodo, imate seveda tudi umetno inteligenco, ki je ena malo bolj seveda, odvisno od algoritmov, bla, bla, bla. Ampak nas zanima pravzaprav nekaj drugega. Tako da dajmo to mečkem v oklepaj, vse pa seveda popolnimo z vami strani. Ne pripisuj, zdi se mi, da mi umetni inteligenci tako rekoč pripisujemo atribut etičnosti, kajti to, kar ste rekli, to zapravo umetna inteligenca je ogromen skupek algoritmov, ki ne more biti etičen ali neetičen, ampak rezultat teži k dobremu in rekel, če ta trikotnik uporabimo, potem je tudi v tem trikotniku ta etika. Mi to dojemamo kot etiko ali pa etično. Jaz se z vami popolnoma strinjam. In daj, ko rečete, ne, mi pripisujemo, seveda bi lahko tako vprašal, kdo smo mi, ali pa so, ali pa ne, kdo, in ali pripisuje upravičeno, ali prehitro, ali ne, ok? Zato tudi meni izraz umetna inteligenca mi pravzaprav sploh ni všeč. Kaj pa je poskus gradnje umetne inteligence, če ne drugega kot poskus, da bi nekako simulirali to, kar mi ljudje imenujemo inteligenca. In spet, če mene vprašate, zdaj smo čisto na začetku, ves čas moram na to pozdraviti, mi smo na nički stopni. Samo ena inteligenca je. Kant bi rekel, čisti um. Samo eden je
Ne mi govoriti o enem umetnem, pa ule, pa simuliramo. Vse to sicer lahko naredimo, simuliramo in podobno. Ampak to niso ustrezni načini, da bi se približali, naprimer, začetnemu vprašanju, kaj inteligenca sploh je, ali pa kaj um je. Zato gremo ekstremno počasi, ne? In če bi spremljali, ta znanstvenik, ki to počne, spremljali, kako, kaj danes, naprimer, že znanost, ko govorimo o umetni inteligenciji, zna narediti. Zna narediti take algoritme. Vse, jaz bi ravno tako rekel, kaj pa so vaši možgani? Vaši možgani so množica algoritmov. A kaj je kakšna razlika? Ne, na začetni ravni ni nobene razlike. Z istimi matematičnimi zapisi, če bi primerjali kakšno knjigo, pa bi pogledali recimo kakšna Karla Fristona, pa en matematični učbenik, ne vem, denga matematika, pa to je isto. Sve je isto, govorimo o istih algoritmih. Pustimo zdaj še vse ostalo, kar bi lahko rekel, ne vem, da so ti algoritmi v vaši glavi, ki ni iz silicijevih čipov, ampak je iz sinaps in organskih celic, da je to drugače kot v unem robotu. Seveda, se to je trivialno res. Ne? Ampak mi hočemo nekaj drugega najprej. Se pravi, danes znanost zna napisati algoritme, ki se znajo učiti in piše nove algoritme. Če primerjamo primerljivo. Ja, kaj pa otrok drugega počne, ko se je ravno kar rodil in spoznava svetovne informacije in tako naprej, njegovi algoritmi, ki jih je samo prinesel, omogočajo, da se uči in da se uči učiti. Ja, to je pa isto. In mene ne zanima zdaj, da rečemo, ja, pa kaj veš, oni so še zelo okorni. Ja, sej dojenček je tudi. Ampak, ali, človeški dojenčki, recimo danes, so morda, ne vem, če je tako, morda, neprimerljivi z dojenčki, ki se bodo rejevali leta 3019. Ali je umetna inteligenca danes neprimerljiva z tisto iz 3019? Zelo verjetno. Daj moramo pa res nekaj. Najhitro. Imaš možgane, ki so v telesu. Če bi zdal zdaj možgane iz telesa, bi mu dal elektrode gor, a bi možgani isto doživljal svet kot v telesu? Ne, možgani brez vašega telesa, ne. Oziroma, hočem reči, a je telo nujno za doživljanje, ta sploh, mislim, ali to možgani sam, pač telo je sam zraven. Ja, in potrabijo, najprej morate omogočiti kri, pa ki si pa vse ostalo, če ga iz telesa zame, da sploh preživijo, celice bi umrli, če note. Input potrebujejo. Kako jim boste dovajali input, senzorični? Niti slučajno ne znamo narediti umetnih čutil, recimo, da bi zamenil vaše oko, vaši možgani potrebujejo vaše oko. Vzamte jih ven, ja, ne bo dobro. Morate jim pol dati kaj? Ja, drugo telo. Čutila, da bojo dobili senzorne informacije. Naše telesa sooblikuje dejansko se. Tako je, seveda, to je cela, to je enota. Mi lahko rečemo, da naši možgani potrebujejo celo telo, da delajo to, kar delajo. Ok, hvala lepa. Ja, seveda.